je trenutno najbolj sovražen youtuber na slovenski sceni? It is this bi... You should see me in a crowd. Živjo, dobrodošli nazaj v nov video. Danes delamo hate komentarje zaradi tega, ker je tega zadnje cajte ful velik na mojem kanalu. Na YouTubeu, I guess, niti ne tok, na TikToku. TikTok je čist druga stvar. TikTok je vedno bil poln hate komentarjev in zdaj je tega sem še 300krat več in sem se odločila, da lej. A veš, jaz rabim oglede, vi radi gledalete dramo. It's like Hannah Montana said. Dajmo kar pogledat. Ta TikTok, drugač, večina folka sploh ne razume, ampak moje ime je Ka Solo, to pa je igralec, ki je igral Bena Solota, s katerim sem jaz bila obsedena, ko sem začela z YouTube kanalom. Oziroma Adam Driver je drugačno. In vedno sem si želela narediti TikTok v tem, s tem soundom. In zdaj končno sem ga in sem full happy, ker je full dobro izpadal in ima eno honest opinion, ker ima neko zgodbo, ki je večina ljudi ne razume, zaradi tega, ker itak nima pozornosti za več kot 2 sekunde, ampak je bil pa dober povod, da je velik hate komentarjev na tem videu. A, dajmo brat. Prvi komentar. Spomnim, ima naj brišem imena ali naj kar pustim? Če si se odločil, da boš javno komentiral, le moje ime je zuni, moje ime vsi poznajo, bo pa zdaj tudi tvoje ime tam zuni. You know, I don't care. Uroš je napisal, cajt te je povozil. Nažalost, question mark, in zvišenost. In bi jo še odgovoril, just, to je fact. Cajt me je povozil, ja, actually. Se stara 24, vedno so me zanimale, like, stvari iz 70-ih, iz, like, 60-ih, pa še prej. Trenutno full manifestan, da bi bila jaz James Bond. Ni toliko moderno, I guess. Vedno so me zanimale stvari, ki niso moderne. Zdaj, da meni je cajt pofuru še preden sem na YouTube. Zvišenost. Jaz sama oseb mislim, da sem totalen debil. Moj problem je v tem, da sem jaz v zadnjem letu ratala full bolj samozavestna glede tega, kdo sem. Prej sem vam bila všeč zaradi tega, ker sem bila vedno pod nekom, vedno sem imela enega tipa, da je bil drugi del mene, zdaj sem pa na svojem kanalu sam še jaz ostala in jaz se pač, logično, da pokažem, kako živim svoje življenje in živim precej dobro življenje, če lahko tako rečem, in to ljudje vidijo kot zvišenost. Ne, jaz sem zadovoljna sama sabo trenutno, obožujem to, kaj sem, obožujem svoje življenje in to ni zvišenost, to je sam biti končno srečen. Ampak itak, kdorkoli je srečen, je takoj beden. O, poglej, koga imamo tukaj, to pa je fant od moje kao best friendice. She, her, slovensko budalo telling facts, tu manjka s, ampak ne bom dan skremer naci. Kaj se je dogajalo z Danijem in z mano, lahko pogledate prejšen video? None of that was facts, vse je bilo zmišljeno. It's just weird, man, pač. Evo, isto, user številka 9046120069753 je komentiral ali komentirala, damn, tebe spremljam, njega pa ne, sam človek, ki je imel danes na streamu čiste fakte. Dude je samo v streamu govoril basically, da jaz pač skos, da se jaz lažem, da v bistvu v resnici govorim skos model. Stream je bil zmenjen. Nič v streamu niso bili fakti, mi dva se poznama. Mindblowing mi je. Če vas to zanima, pejte gledat v video, ki smo z Danijem snimala. It's an amazing video. Dani, obožujem te. Zdaj lahko javno priznam, da mi je Dani eden izmed najboljših slovenskih youtuberjev. Oprosti, Jure. In da ga imam rada in da sem ful zadovoljna s tem, kako je šel projekt. Obviously, rezultati so očitni. Rezultati so točno taki, kot sem jih pričakovala. In da se dajmo iz tega učiti. Ne vem, a lahko to smo preberem, ali... In potem postaneš emo kid. Yes. Gašper je komentiral, dej, kaj si pametna, da naj si postriže lase, dej, kje imaš ti prave lase. To so dobesedno moji pravi lase. To so podaljški. Danes sem jih najdla in sem jih včeraj pobarala in sem si dala danes gor in ful dobro zgleda, ampak tole so moji pravi lase, reč. Leto 2022 je, v Sloveniji še vedno ne dojamemo koncepta lasul, da jih lahko nosiš tudi, če nisi plešast. Mindblowing. Hvala drugače sem, ko se dejansko supportiv. Like, thank you so much. Lija Redžič. A si ti igrala v enem filmu, ko bi te nej Meduza opekla in ti je friend postal nogo? That is a fact! Ravno kar sva gledala, kako ščijejo po Kaji Solo. And it was awesome! Pa ni moj friend. We didn't like each other, actually. I am from Gracefield Farm. A še nisi ugotovila, da nisi več popularna? Ne vem, kaj očitno me še vedno gledate. To, zakaj se kregame, zato, ker smo hotla point dokazati. Ja, na strani nekoga, ki si je polovico stvari izlagal. Basically se je, ja. Nimate na kjeri strani biti zaradi tega, ker je vse skupaj bilo laž. In tako pač lahko ste sam na strani Team Kani. Team Daja? Ni strani tu. Hvala. Jaz sem vedno si želela, da me folk kliče čarovnice zaradi tega, ker actually jaz sem čarovnica. Se ukvarja se s kristali z fucking energijami in ne vem čemu vse, tako da ja, you're not lying. In tam je eno
najljubši, ki mi je napisal Petraj v pekarno delati za YouTube, si preveč bedna. To sem da sam prebrati, nimam odgovora na to. In gremo na mojega najbolj hejtanga. To je bil joke zaradi tega. Z mojim dragim sma se pelala v Portorož. Pelal se je 100, tam kjer je bila omejitev 100. In sploh nisem vedela, da je tam omejitev 100. In sem rekla, kaj greš tak počasi? In je rekel, če grem po omejitvah. In pa pač sem se spomnila, kaj naredim ta TikTok. Bilo je pač smešno. In nisem sploh, mislim, ne. Realno vedela sem, da boste naredili celo dramo iz tega. Tako da gremo sam prebrati, ok? Večina je najbolj takih, ki pač niso dojeli, da se lahko sam hecam in ful ne razumem, če bi tip naredil isti TikTok, bi bil hakir car, oh my god. Pa jaz naredim, oziroma ko pa punca naredi tak TikTok, sam noče plačat kazni, je no shit pač, wow, to si sam pognul tolka. Vozi pod predpisi, da te ne bo kdo vzel resno, prosim. Like, a še niste v lajfu slišali? Like, oh, for fuck's sake, Austin Powers, ko hodi v krog in raznaša vse spolno prenosljive bolezni, a pa si tudi rečeš, da ne bo kdo to resno vzel. Please, ljudje ne smete biti takšni, kot je Austin Powers. What? Obviously, ja, that's the point. A smo spet stari 13 ali kaj? A niso na TikToku, drugač res vsi stari 13. Jaz sem taka pač, taka stara mama, actually. In tam je dober, ta prav ga treba najti. Yes. Ta joke spodbuja h kršenju omejitev hitrosti, zaradi katerih ljudje umirajo na cesti. Well done, k***ba. Ej, se je sam joke. To so ljudje, ki grejo igrati GTA 5 in pa se protežujejo na tvorko, ki divja zaradi tega ta, da ne boste v resničnem življenju tudi tako vozil. Jesus, it's a game, it's a joke. Haha, vsi stisnem p***ke, ki bi se bejba rada pelala mal hitrej. Exactly. Gdeš, story time za tem. Jaz sem včasih v enem prejšnjem življenju imela enega frenda, ko je ful rad divjal. In kadar sma se kamorkoli pelala, je poskušal ful narediti vtis na mene, kak on ful zna hiter voziti. In jaz sem vedno bila ono, ne bro, jaz sem odrasla na dirkališčih, jaz sem se za 11. rojstni dan sem se pelala z dirkalnikom, na hitrost sem navajena in vem, kaj pomeni hitrost in tudi vem, kak se lahko ubiješ s tem. Res me ne impresaš. Impresal me boš, ko se boš tek vozil po dirkališču, okej? Okay? Ful se mi zdi, da folk like pozabila, da sem jaz bila včasih ful fan MotoGP-a. Mislim, zdaj trenutno gledam Grand Tour pa Top Gear, sem totalno obsessed, pač avti so vedno bili del mojega življenja. Ampak jaz sem bila včasih like obsedena z MotoGP-jo. Jaz sem bila na 8 dirkah, ne po moje naveč, ne vem tako, v glavne, na full dirkah sem bila. Dirkanje, hitrost, avti, motori, to je vedno bilo del mojega življenja. Moj fater je včasih, on je dirkal. Veliko otroštva sem preživela na dirkališčih. Pač, obviously se hecam. Jaz sem bila zraven, ko so se ljudje ubili na dirkah. Vem, kaj lahko naredi hitrost. And this is a joke. And if you can't understand that a joke, that's on you. That's really on you. Eni nočmo zgubiti vozniške ali pa pik dobiti. To bom jaz zdaj sama sebi, like, dobro sem to joke naredila nazaj. Haha, pa ne dolžnosti, tudi ne. Balum, cs. Nima nas gledni TikTok, god damn. Ah. Actually, tot nima tuk hejta, sam ful mi je smešen TikTok, ker je še in dost ne legenda. Ampak komentar... Čakaj, gledaj, kaj sem videla. Kaja, zakaj nisi več stoma... Leto je že, get over it. Spet. Ni smela enega iz ljubezen po domače. Leto je že mim, ok? Please, get over it. Zadnjo sem šla dejansko se stare videe brisat, ker da jač sem mislila, da tega ne bom naredila, ampak sem. Ker ne morem več tih komentarjev, brat, I swear to God. Ljudje gremo naprej, ljudje odraščamo, ljudje... Again! Ljudje so skup, ljudje grejo na razen, ljudje grejo naprej, ljudje imajo nove partnerje. It's part of life. Te se mi zdi, da pozabljate, da sem jaz tudi normalen človek, ki ima svoje odnose z drugimi ljudmi, ki so dejansko resnični odnosi. In ne bom popravljala nekega odnosa sem zaradi tega, ker sem imela na YouTube vse skupaj, ker pač drama queen zaradi to. Actually zaradi enega drugega, ampak ne smemo menjati njegovega imena. Kaja, rabim pomoč, imam huge crush na Leonardo DiCaprio. Vem, da si ga tudi ti imela tek 2017-2018 in si ga na fonu imela za ozadje. Jaz ne morem brez njega. Same girl, ampak jaz bom leto stara 25, tako da ga ne bom mogla imeti. Tako da go for it, babe! Go for it! Mene no več hotu! Vsako nedeljo bi ti ten stan krompir naredil ta Kaja. Kaj da fakt je ten stan krompir? Je to kao res stan krompir?
Na ta TikTok sem toliko ponosna, ker sem snemala dejansko s kamero in zgleda lighting, zgleda bolano dober. Uči te srčke v učkah, I swear, in pol naredi TikTok, naredi filter, ki to naredi sam. Like, jaz sem se potrudila za ta TikTok, zato da lahko zdaj nekdo filter f***ne čez in se posname, no ha, le kak sem dober. Jesus, moj izgleda 300-krat boljši. In pol dol spadi tukaj komentarje. A je to tvoja roka? Tvoja roka? To je tvoja roka, no hate. Logično, da je moja roka. Tak sem naredila. In zgleda dober. 2 meseca že skor. Nikjer po Ljubljani ni več teh plakatov, razen po moji ulici. Mene universe sovraž? Ali pa je on rekel, ej, dajmo tak na 3 lokacijah pustiti plakate, tak da kaj notri v stanovanje gleda. Jaz naprošam občino Ljubljano, da da te plakate dol, prosim, za mojo varnost, ker sem bom enkrat zaletela vse te plakate in to ne bo varno. Tukaj so bila drugač razna ugibanja, kdo bi to lahko bil, jaz ne bom nič potrdila, nič ne bom uvrgla, mogoče bil tudi Janša. What the fuck? Ti komentarji, kaj sem naredila s telefonom, ko sem ga vrgla? Vrgla sem ga na poslo. Kaj ti delaš s svojim telefonom, da ga kar tako nečeš? Jesus. Ok. Tale video sem dala gor, kjer sem v bistvu spravljala svoje kontrolerje in pol napiše eden. Imagine having every console and not playing any games. Res, imagine, da imaš every console, sam nikoli ne govoriš o tem, ko gamaš. Jaz ti gač, ok, se priznam, da zadnji cajte ful nijem cajta ful gamat, ampak jaz sem včasih, like, živela za moj Xbox. Jaz sem imela Xbox 360, ki sem ga dobila v drugem letniku, ne, konc prvega letnika, in sem skos sem igrala igrce. Jaz sem komi naredila šolo, ker sem obsedena z igrcami. To ni zdravo, drugač pač ne podpiram tega, obviously ne biti se ko jaz. Jaz sem gejmala, preden ste se vi rodili. In sem zaradi tega, ker ne govorim toliko ogromno o tem, pa zaradi tega, ker nisem glih neki najboljša v igrca. Zaradi tega, ker priznam, da ne vem, edina igrca, kjer sem actually dobra, bi bil Guitar Hero. Zato nisem nič manj gamer. Please, stop. To so bili najbolj zanimivi hate komentarji iz mojih zadnjih parih TikTokov. Vse, kar bi rada rekla je, da kar pišite hate komentarje, zaradi tega bom ziha naredila še kak tak video, ker rabim content. Hvala, hvala, hvala vsem tistim, ki ste dejansko supportive in ne pišete hate komentarje, zaradi tega, ker mi to ogromno pomeni. Včasih ni glih najbolj enostavno, včasih ti pridejo do živega, dost sem stara, da se sicer zavedam, da to pač mogoče ni res, ampak ko se pa dejansko toliko ljudi spravi na tebe zaradi enega nečesa, kar si v bistvu sam zmislil, ja, je bilo kar težko zadnje cajte, ampak glej, sem preživela, sem še vedno tukaj, ne bom nehala delati YouTube video anytime soon in ne bote se me kar tak hitro znebil. Tako za tale video je to vse, I guess. Hvala, da ste ga gledali. Če vam je bil všeč, podajte en like dol spodaj, se subscribe-ite na moj kanal, zaradi tega, ker ogromen procent vas sploh ni naročenih na moj kanal. Kliknite zvonček in komentirajte tale emoji, če ste pogledali tale video do konca. Lepo se imejte in veliko se smejte in vidimo se v naslednjem videu. Čau!